Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Dobrodošli v podcastu Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. Danes bomo govorili o vse bolj neprijaznem poslovnem okolju, zaostrenem odnosu vlade do gospodarstva, podjetnikov, vedno višjih davkih in slabih gospodarskih obetih, ki jih za Slovenijo napovedujejo mednarodne institucije. Naša sogovornika bosta glavni ekonomist pri Gospodarski zbornici Slovenije, gospod Bojan Ivanc, lepo pozdravljeni. Dober dan. In pa Aleksander Simon Bastelj, namestnik predsednika SBC, tudi sam podjetnik, podjetje BAS, tudi eno izmed tistih, ki ponuja inovativne rešitve na področju digitalizacije. Lepo pozdravljeni. Dober dan. Najprej ne bomo komplicirali, ampak začnemo kar s temi napovedmi, da jih pokomentiramo, kaj bi to v praksi lahko pomenilo in kdaj bi to lahko občutili. Najprej seveda razlika med napovedmi OECD-ja in pa zmanjšanjem gospodarske rasti v prvem kvartalu leta 2025. Minister je večkrat v zadnjih tednih ponavljal, da so to napovedi samo za prvi kvartal, da na letni ravni na koncu ne bo tako, ampak zmanjšala se je za 0,7%. Kaj to v praksi, gospod Ivanc, pomeni za državljanke in pa ne nazadnje za gospodarstvo? Ja, torej ta padec je bil dejansko presenečenje, predvsem z tega vidika, da je bil to en izmed največjih padcev v zadnjih nekaj letih. Sicer narejen je, oziroma padec je bil zabeležen na četrtletni ravni. In največji padec v Evropski uniji. Drži, in upoštevajo okoliščine, kot so 5% realna rast plač, 4% realna rast pokojnin, je ta padec še toliko bolj dramatičen. Torej, ljudje so imeli višje dohodke, na drugi strani so pa zgolj za malo povečali potrošnjo, kar je bilo zaskrbljujoče znotraj tega miksa BDP-ja, je tudi zelo visok padec investicij. Te so upadle približno za 5% realno, pa predvsem gradbene investicije so bile šibke, tudi investicije v nakup transportne opreme, torej v nakup tovornjakov so bile šibke, so bile nižje. Na drugi strani izvoz je stagniral in kar je tudi mene recimo presenetilo, Slovenija je bila v preteklosti zelo konkurenčna pri izvozu storitev. Govorimo o storitvah gradbeništva ali pa storitvah napotenih delavcev ali pa tudi pri turizmu. Tudi ta rast se je nekako ustavila. Tako da nekako skoraj na vseh podkomponentah izdatkovne metode bruto domačega proizvoda so bili pač zabeleženi bodisi nizka rast, govorim pri gospodinjstvu, bodisi padci pri drugih delih BDP-ja, kar je dejansko potem vodilo potem tudi v popravek letne ocene BDP-ja, kot ste vi pravilno omenili. OECD je že upošteval padec v prvem kvartalu, tako da je celoletno napoved znižal na 1,6%. In tudi tukaj največja revizija, oziroma med 5 državami, kjer je bil ta popravek največji, smo v Evropski uniji. Drži. Ta revizija je bila visoka in tudi mimogrede OECD ni neka inštitucija, ki bi bila, kako bi rekel, zelo konzervativna pri napovedih. Običajno so glede svojih napovedi kar ambiciozni, tako da glede tega je ta napoved malo zaskrbljujoča, in nekako dviguje tudi pritisk, pričakovanja dviguje, kaj bo v prihodnjih četrtletjih, glede na to, da smo imeli to prvo četrtletje tako zelo šibko. Bi pa rekel, kar je tudi mene zelo presenetilo, že od decembra zadnjega leta, decembra lani, na trgu delovne sile se je spremenila situacija. Namreč mi imamo že medletno, smo imeli v marcu manj delovnih mest, približno za 3000 kot lani, predvsem predelovalne dejavnosti, ki kot vemo so nekako najbolj izpostavljene mednarodni konkurenci. Tam se je število delovnih mest zmanjšalo za okoli 3500, v gradbeništvu se je zmanjšalo število delovnih mest za 1000, v trgovini za 900, v kmetijstvu za 800 in te zadeve se potem seštevajo. Na drugi strani pa sektor država je tisti, ki je zaposloval. V zdravstvu in socialnem varstvu smo imeli marca medletno 2400 zaposlenih več, tudi v izobraževanju 1000 več zaposlenih, ampak pod črto imamo manj delovnih mest in seveda manj delovnih mest pomeni seveda tudi potem manj vplačanih davkov, manjšo potrošnjo in to nekako se vidi potem tudi v teh številkah. Ja, gospod Bastelj, v glasu se je šef opozicije Janez Janša po teh številkah rekel, vlada ne odstopi. Zdaj, v kakšni meri je tukaj za te številke kriva vlada? Vsaka vlada, bom rekel, njena osnovna naloga, ko smo jih kot volivci izvolili, je, da v bistvu ustvari pogoje za gospodarstvo, da bomo lahko rasli in da bomo lahko, bom rekel, plačevali davke. Se pravi, da bo javni sektor lahko dobil sredstva. In če vlada kljub vsem opozorilom, ki smo jih zadnje 2 leti ali pa 2,5 leti, bomo že govorili, kaj vse gre narobe, pa kaj vse je treba popraviti, pa smo bili pri tem poslušani, ne pa uslišani, bom rekel, potem je to definitivno prava definicija. Dejstvo je, da bom rekel,
volivci izvolimo oblast zato, da nam ustvarja razmere, da teh razmere vsi lepo živimo. To je njihova osnovna naloga. Ampak zdaj, če govorimo o OECD-ju, je nekako potem znižal napoved gospodarske rasti, mislim, da za 21 držav članic Evropske unije. A to pomeni, da vidimo neko širšo krizo, ki se dogaja v Evropski uniji, gremo v recesijo? Koliko odvisni smo mi v Sloveniji dejansko od situacije v Nemčiji? Zdaj, če govorimo o avtomobilski industriji, potem grozno zelo, bom rekel. Ne. Dejstvo je pa, da bom rekel, dokler je gospodarska rast 0,1, 0,2, sem da je pozitivna, bom rekel, obstaja neka pozitivna klima, obstaja nek pozitivni naboj povsod, in v družbi, in v gospodarstvu, in v šolstvu, in vsem, in vsi, bom rekel, nekako vlečemo. Ko prije pa do negativnega rezultata, bom rekel, bo pa to sigurno še kak kvartal trajalo, zaradi tega, ker zdaj so se pa vsi ustrašili in ravno tako, kot je prej gospod Ivanc rekel, investicije so se ustavile in to je najbolj zaskrbljujoče, ker zdaj, če ne bo investicij, bom rekel, gradbeni sektor ne bo, potem, če ne bo novih gradbenih podvigov, bom rekel, tudi opreme ne bo storitev, se pravi, se bo ta stvar čez vse sektore zapeljala. Tako da, bom rekel, tako globoka negativen padec je lahko zelo boleč in jaz verjamem, da bo nekaj kvartalov trajalo, preden se bomo pobrali vsaj na 0 ali pa na nek minimum plusa. Pred oddajo, gospod Ivanc, sva se pogovarjala, da imate občutek oziroma imate podatke, da ljudje varčujejo, da čutijo, da prihaja kriza. Mi smo čisto direktno povedal, kazalnik zaupanja potrošnikov v bistvu ni bistveno dramatično drugačen, kot je bil lani v istem obdobju. Je precej negativen, tako da slovenski potrošniki že v osnovi so precej negativno naravnani. Ampak ta sprememba ni tako bolj negativna kot lani, da bi upravičila to stopnjo varčevanja. Ampak glede na prej opisano dejstvo, da imamo 5% realno rast dohodkov v prvem četrtletju, 4% pokojnin, in na drugi strani pa v bistvu zgolj 0,4% rast potrošnje gospodinjstev, je lahko razliko pojasni samo višja stopnja varčevanja. Tako da ta privarčevan znesek je seveda potencial prihodnje rasti BDP-ja, vprašanje je pa seveda, kdaj se bodo potrošniki odločili, ali bodo dejansko tudi kupili več blaga, ali pa so konkretno zaradi določenih okoliščin se odločili, da bodo denar privarčevali, kar pomeni odsotnost gospodarske rasti. Slišimo pa ves čas očitke iz vlade na račun gospodarstvenikov, da ves čas zganjate paniko, da ljudje še vedno dobro živijo, da enako zapravljajo, da se jim pač nič ne pozna. Je to lahko, če recimo ta vlada dela slabo, da bi potrebovali kar nekaj časa, preden bi ljudje to občutili na svoji koži? Se bo to zgodilo v naslednjem mandatu? Oziroma, a ljudje kakorkoli čutijo posledico teh davkov? Bom dal čist primer, recimo, mi imamo regulirano ceno goriva. Avstrijci nimajo, Hrvati, bom rekel, imajo, Madžari tudi. Vsi imajo nižje cene goriva kot pri nas. Kaj to zdaj pomeni? Da mi res bolje živimo, da si lahko privoščimo dražje gorivo, ali pomeni, da je pri nas ves transport in vse dražje? Jaz mislim, da je predvsem slednje. In tukaj, bom rekel, tudi če že sam gledamo, transport čez Slovenijo, zaradi dražje nafte, kamioni, ki nam uničujejo našo infrastrukturo, ki jo mi plačamo z davkoplačevalskega denarja, ti ne plačajo nobene takse, ker ne tankajo pri nas, ker tankajo na Madžarskem, ali na Avstriji, ali na Hrvaškem. Se pravi, tukaj se že vidi, da dejansko, bom rekel, ne razmišljajo gospodarsko ali pa gospodarno, bom rekel, dejansko narediti neko obrat, pa neko preusmeritev. Ne? In bom rekel, zdaj, če govorimo o tem, kako živimo v Sloveniji, nikoli nismo slabo živeli. Zmeraj, bom rekel, zdaj, odkar smo samostojni, imamo, bom rekel, zadost kruha, zadost vsega. Poanta je, da se tudi zdaj ne živi nič slabše, ne, to je očitek vlade vam gospodarstvenikom, pač da ljudje živijo enako dobro kot prej. Zdaj bom nekaj mogoče grdega rekel, no, ampak ta vlada se trudi, da bi bili vsi Slovenci enaki. Žal vsi enako revni. Tisto, ko nekdo proba nekaj več narediti, ali pa ko poskuša, ali pa ko je nekdo morda celo boljši, ko bi si zaslužil boljšo plačo, ga pri nas kar poredirajo, pa ga se kar poreže. In tudi v družbi, bom rekel, če si uspešen, to ni najbolj zaželena lastnost. Ampak ta vlada se hvali tudi s tem, kako je zrasla minimalna plača, povprečna, mislim, da smo že skoraj pri 1600 evrov neto. Ne sliši se slabo, ne, gospod Ivanc, v primerjavi z nekaj leti nazaj. 1600 je povprečna, nekje neto plača, minimalna je precej nižja, ampak ja, razmerje med povprečno in minimalno plačo pri nas je relativno ugodno, eno izmed zavidljivih. Z vidika gospodarstva, gospod Aleksander pravi premajhna v smislu, da v bistvu povzroča izzive, namreč med temi, ko nekdo pride na trg delovne sile, dobi recimo
rekel, višjo minimalno plačo, kot bi drugje dobil v tujini, glede na razlike v kupni moči. In medtem, ko je ta razlika glede na tiste zaposlene, ki so že relativno nizka, kar povzroča dobesedno na drugi strani zopet pritisk na rast plač. In to pač se vidi, da zmanjšuje našo izvozno konkurenčnost. Po domače povedano, podjetja si zelo težko privoščijo, da so na eni strani lahko vsi ljudje, ki delajo v podjetjih, zadovoljni, da menijo, da so pač upravičene te plačne razlike. In na drugi strani je glavna razlika, točno kot je gospod Aleksandar omenil, razlika v davčni politiki, ki dejansko predvsej, kako bi rekel, naredi kompresijo pri neto dohodkih. To pomeni, da tudi nekdo za dosti višjo bruto plačo na koncu nima tako bistveno višje neto plače kot drug zaposleni. A ima ta razlika med minimalno plačo in povprečno plačo, ki je prenizka, pravi gospod Ivans, tudi vpliv na delovno vnemo zaposlenih? Je tukaj še drugo stvar dodal. Tudi nadomestilo za brezposelnost je previsoko v tem smislu. Zato bom rekel, tisto, ko gre na borzo, niti nima vesela, da bi šel delati, ker je do minimalne plače mal. Ko pa ti doživiš, bom rekel, ko govorimo, mi smo relativno, bom rekel, močno vezani ali pa na predelovalno industrijo pa te stvari. Tu ne gre za neko delo z visoko dodano vrednostjo, kar pomeni, da so plače pač takšne, kot so. Ampak, ko nekdo dela, ne vem, na normo, pa cel dan, pa ima mogoče, ne vem, 200-300 evrov več kot minimalc, reče za koga, da bom šel nekaj na minimalce delati. In s tem bom rekel dejansko, ravno to, kar je gospod Ivans rekel, ko so skompresirane plače, pa tudi, ko dobiš ven neto, tukaj skupaj, dejansko bom rekel, ubiješ veselja tega, da bi nekdo delal, pa da bi rekel, da je vredno se potruditi, ali pa neke nadure, ali pa nekaj narediti, ker so vse te stvari tako strahotno obdavčene, ali pa tako, bom rekel, čim zlezeš ven s tiste minimalne plače, te vžgajo na vseh frontah, in na dohodnini, in na vsem. In vrtec dražji, šola dražje, malce dražje, vse ti je dražje. In pol ljudi rečejo, boljš, da sem na minimalcu ali pa da sem celo na zavodu, pa imam brezplačen vrtec. In veliko ljudi si žal kalkulira, a se jim sploh splača delati. Če pri nas v Sloveniji pogledamo 4-člansko familijo, bom rekel, če starša nista zaposlena, imajo otroci vrtec zastonj ali pa šolo zastonj, malce zastonj, kosilo zastonj, to spet plačamo davkoplačevalci. Se pravi, tisti, ki smo pridni, plačamo unim, ki izkoriščajo sistem. In če ne bomo tukaj tega dela raztegnali, pa jaz ne bom rekel, da je treba zdaj minimalno plačo znižati dol ali pa da je treba nadomestila znižati, ampak stvar je v tem, da so ta tudi nerealno previsoka so. Zato, koliko si naša družba lahko privošči, in tudi tisto, kar je prej gospod Ivans rekel, razmerje med gospodarstvom pa javnim sektorjem gre zmeraj hujše v korist javnega sektorja, ampak v resnici se vsa dodana vrednost državi ustvarja v gospodarstvo. Gospodarstvo plača davek, s katerega mi javni sektor živimo. Pa da ne bo slučajne zamere, želimo si dober javni sektor in želimo, da vsi plačujemo davke in da imamo kvalitetno zdravstveno storitev ali pa kvalitetno, ne vem, ko priješ na upravno noto, da je hiter. In tisti ljudi, ki tam pridno delajo na sektorju, je treba dodatno nagraditi in pri njih je pa ravno zdaj s temi razredi nastala pa še večja ravnilovka. Se gre star samo po formalni izobrazbi, po letih tam, kaj je, ne pa, aj tisti mesec izpolni neko normo ali ne. In spet smo pri vprašanju, komu se ti davki poznajo? Vemo, da to so nekako podatki OECD-ja, so davki pri nas v Sloveniji narasli. V zadnjih 3 letih smo med, mislim, da 3 ali 5 državami, kjer so ti davki najbolj narasli, ampak a se to pozna samo podjetnikom, gospodarstvenikom, se to ljudem, če gledamo neko uravnilovko v Sloveniji, ne pozna? Je ta vlada izračunala, da je več tistih, ki imajo koristi od višjih davkov, ki padajo na pleča gospodarstvenikov, da ni nekega revolta zaradi teh davkov? Ja, to je zdaj kar zahtevno vprašanje, ki ste mi ga zdaj predočili. Ampak to se sprašujemo, zakaj ni revolta, če ves čas poudarjamo, kako visoki davki so? Ja, lahko jaz. Pri nas v Sloveniji imamo, pa zdaj bo leteli pa tudi na vas novinarje mečkeno kritike. Velikokrat novinarji poročate o tem, koliko ima kdo neto plače, ne poročate po tem, koliko to delovno mesto stane. In ljudje imajo zaradi tega napačno predstavo in vsi pravijo, meni dol visi, koliko stane to delodajalca, jaz to dobim na račun, to je tisto, za kar sem se jaz zaslužil, vse ostalo me ne zanima. In mi v resnici se moramo začeti pogovarjati o drugem brutu, mi se moramo začeti pogovarjati, koliko dejansko delovno mesto stane. In tukaj, ko ljudje tega ne razumejo ali pa ne vidijo, oni samo vidijo, da dobijo tisti del ven. In ta del, se pravi ta del, ko se borimo za, ali pa rečemo, ko govorimo o davkih, pa o dohodnini, pa o tem, je stvar v tem, da to samo mi delodajalci probamo razložiti. Ampak mi smo manjšina, tudi v volilni bazi smo mi manjšina. Glavnina zaposlenih pa večinoma sploh ne razume tega pojma neto plača, bruto plača, drugi bruto, skupni strošek in vse tako naprej. In tukaj se moramo že dejansko dati odkrito karte na mizo in pokazati, koliko eno delovno mesto stane.
potem bodo pa ljudje počasi tudi začeli se pridruževati pa reči, država nas lupi. Ker tudi recimo, ko se nek davek doda, noben zaposlen ga čisto nič ne gane, če bo šlo na plačo davek gor. Reče, to ni moj problem, to so naj delodajalci s tem ukvarja. Ampak v resnici se delovno mesto podraži in zdaj, ko govorimo o mednarodni konkurenčnosti, pomeni, da je to delovno mesto v mednarodnem prostoru manj konkurenčno. Ker ti pa ne moreš dvigniti. Konkretno kaj? Ne vem, če rečemo neko predelovalno, ali pa rečemo avtodele, ko se prej v nemškem trgu, ne? Če je neko delovno mesto prej stalo, ne vem, 100 enot, bruto, pa smo zdaj dali, bom rekel tole, na dolgotrajno oskrbo iz plače pa na plačo, potem se to delovno mesto za 2 odstotne točke podražilo. Pri enaki učinkovitosti, pri enaki dodani vrednosti, pri vsem enakem. To pomeni, da bom rekel, da če ta zaposlen ustvarja nekih 100 izdelkov, ki stanejo na trgu 100 enot, da mu poenostavil, bi zdaj morali ti izdelki stati 102 enote, da bi lahko delodajalec imel enak prihodek, pa da bi vse enako lahko ostal in da bi tudi enak BDP ostal. Ampak mednarodni trg ne bo priznal za ta izdelek 102 enote. 100, mogoče naslednje samo še 99. In tukaj je ta gap, ko dejansko se prikriva in tukaj bi morali vi, novinarji, tudi pomagati, razložiti pa stolmačiti, koliko iz te pogače, ko gre za delovno mesto, dejansko dobi zaposlen, koliko pa država pobere. Torej naša konkurenčnost tukaj pada. Absolutno. Mogoče bi jaz tukaj vseeno eno stvar še dodal, Aleksandar, kar mi dejansko vidimo tudi v statistiki, sem prej že omenil delovna mesta, najbolj se je znižalo delovnih mest ravno v sektorju kovinskih izdelkov. In to je sektor, kjer imamo tudi kar veliko multinacionalk prisotnih in tam v bistvu ni faktor odločitve običajno Slovenec ali pa naš menedžer, je samo izvajalec nekako direktiv iz centrale. In konkretno, seveda, ta multinacionalka zelo verjetno že ima neko proizvodno lokacijo v drugih državah in če vidi, da je ta delovno mesto ob približno podobni produktivnosti enako dobro drugje, se pač seli to delovno mesto. In te zadeve niso tako dramatične, ampak počasi se pa seštevajo in se dejansko izkažejo v temu, da pri nas v bistvu so predelovalne dejavnosti iz vidika zaposlovanja pod večjim pritiskom, kot so druge dejavnosti. Kajti tukaj konkurenca je izjemno visoka. Tudi slovenski delavci so pridni, da se razumemo, ampak vsi vemo, da v bistvu delovno mesto ne sestavlja zgolj priden delavec, pa motiviran delavec, sestavlja ga tudi, ali ima dovolj stroja in opreme, kakšni so drugi stroški povezani s poslovanjem tega podjetja, kakšne so v bistvu, kako bi rekel, zapletene pravne podlage, da dobi neko podjetje, neko dovoljenje, da lahko še naprej opravlja dejavnost. In na teh področjih smo mi dejansko, kako bi rekel, precej bolj kompleksna država kot marsikatera druga v soseščini in se nam zgodi pač odliv določenega števila delovnih mest potem v tujino. Ker mi smo še zmeraj močno industrijska država, ne? In recimo, ne bom imenoval, ampak ena velika avtomobilska korporacija evropska, ne, oni pričakujejo od svojih dobaviteljev year to year minus 3%. Se pravi, oni rečejo, ti vsak let moraš 3% prehraniti pri tem produktu, kot je za mene, pa ni važno, to kluka za avto ali je to, ne vem, steklo ali karkoli. In zdaj, bom rekel, na eni strani morajo najti notranje rezerve, ali morajo izboljšati postopke, ali morajo, bom rekel, učinkovitost povečati na sestavljanski liniji, ne? Na drugi strani, bom rekel, pa država še zraven hkrati isto delovno mesto draži. In ko se ta stvar prelomi, enostavno se reče, lej, za ta denar tega več ne more narediti in korporacija reče, sorry, ne boš več ti dobavljal, bo en drug dobavljal. Zdaj, problematizirali so tudi pri Umarju, zdaj proizvodnja v panogah, ki nekako izdeluje proizvode za vmesno uporabo na tujih trgih, se je zmanjšala, naš izvoz se je zmanjšal v tem prvem kvartalu. To je direktna posledica česa? Torej, konkretno, jaz sem opazil, v prvem kvartalu se je zgodilo predvsem padec industrijske proizvodnje in pa izvoza strojev in opreme. Torej, govorimo predvsem o izdelkih, ki so namenjeni proizvodnji, povečanju ali pa renovaciji proizvodnih kapacitet v Evropi. Torej, glavna zgodba je to, da smo mi kot Evropa žal manj konkurenčni napram azijski konkurenci, še posebej kitajski, in ker nam to dela velike izzive, tudi podjetja se na nivoju EU ne odločajo toliko nekako investirati v nove stroje in opremo, kar se je pokazalo tudi v podatkih v Sloveniji. Ampak kar je pa mene negativno presenetilo je to, da vsem prvi kvartal je bil v Evropi na nivoju industrijske proizvodnje pozitiven. Je bila prisotna rast približno 2-odstotna. In sicer predvsem, spomnite se, zaradi carin v ZDA so podjetja nekoliko pohitela z izvozom v ZDA in je to dvignilo nivo industrijske proizvodnje v EU, medtem ko v Sloveniji se žal tukaj tega učinka ni poznalo, kar bi pričakoval, da nas bo potegnilo zraven navzgor, pa nas je navzdol. Pa nas smo imeli pa padec v tem obdobju 2-odstoten. Tako da te zadeve so mene zelo presenetile in kažejo nevarnost, da se nam je tukaj poslabšala konkurenčnost.
Gremo zdaj k davkom konkretno. Prej ste že odprli temo. Čaka nas davek v drugi polovici leta. Naj bi se uvedel 1. julija za dolgotrajno oskrbo. Na delojemalca, na delavca bo padel 1% obdavčitve, na delodajalca 2%. Ob tem, da v bistvu nihče ne ve, kaj bomo za to dobili. Župani na terenu slišimo, niti ne vedo, zakaj se bo denar pobiral. Ampak čisto konkretno, kaj je to zdaj za vas, delodajalce, podjetnike, ta 2%? Jaz bom začel najprej kot Aleksandar Bastl. Ja. Jaz imam dementnega tasta, ki ga imam v domu. In zato poznam to zgodbo iz druge strani, ko gledam, kak je. In recimo težave, ko jih imamo mi pri nas, ta dodatek, ta 2%, ko plačevali, ničesar od tega ne bo rešil. Žal. Ker so se ga spet lotili narobe. Pa bom probal tudi skonkretizirati. Kaj je že? Maljevec je lepo rekel, da bomo zdaj za domove plačevali manj. Se pravi, da bomo mi, ki plačujemo za stare starše oziroma za starše, da bomo pač prihranili. Dejstvo je, da so ljudje v teh domovih preslabo plačani. In če 10 let nazaj niso imeli posla v domovih, danes posla niso več problem. Danes ni več kadra. In s tem zdaj, če se bojo zdaj na osnovi tega, da bomo zdaj zaposleni plačevali za to, da bomo tisti, ko pač imamo zdaj, ali pa koristimo te storitve, plačevali manj. Te storitve ne bojo nič boljše, te storitve ne bojo nič bolj dostopne. Recimo ena stvar, domovi imajo recimo razmerje 1:3 ali pa 1:4 moške ženske posle. Ja? To pomeni, da za moškega je veliko težje ga spraviti v dom kot pa žensko. In dejansko, bom rekel, so čakalne vrste v Celju, konkretno, je čakalna vrsta več kot 500 oseb. To pomeni, da glede to, da je pa posel, mislim, da tudi nekaj tako okrog 560, to pomeni, da dokler ne bo se cela generacija zamajala, sploh ne moreš novega noter dobiti. Ne? In to je zdaj, kar se tega stališča tiče. Zdaj, tukaj je država spet šla v eno smer, ko so si nekaj zamislili, pa je že danes povem, da stvar ne bo špilala, pa ne bo nič boljš, samo več denarja bomo porabili, oziroma denar bo šel v narobe smer bo šel denar. Ne? Zdaj pa, kar se tiče te obremenitve, ta 2% v resnici pomeni, da se delovno mesto podraži za 2%. To pomeni, da smo v predelovalnih stvareh pa to še dražji. In rezerve ali pa te stvari, bom rekel, smo že morali že od korone vso gospodarstvo, bom rekel, iskati pa črpati. Rezervo v takem smislu, da bomo zdaj rekli, da bo to pač nekje še 2% zraven vzeli, ni. To pomeni, da se bo preko vse ta stvar pretekla ali v izdelek ali v storitev, enostavno te stvari morali prenesti. Podobno kot se je prenesel, ne vem, strošek energije, ki je pri nas ekstremno draga zdaj v Sloveniji, ali pa tudi v Evropi, ne, ker se pač nismo pravilno v določene stvari odločali in vse te stvari nam držijo delovna mesta, držijo na naše storitve, držijo na naše produkte, ki jih proizvajamo. Ne. Tako da vsaka ta obremenitev, ko smo zdaj govorili, ne, če bi res bil hask od tega, bi bilo super. Ampak bom probal eno drugo stvar reči. V času Drnovškove vlade je bila omejitev 50,000 javnih uslužbencev. Zdaj imamo 180, 190, nekaj takega. Ne? Se pravi, rečemo, ajde, 4-krat več, ali imamo res 4-krat boljšo storitev. A so čakalne vrste 4-krat krajše, kot so bile pred 20 leti, a je, ne vem, postopek, ko greš na gradbeno dovoljenje, 4-krat hitrejši, kot je bil pred 20 leti, ali kaj dobimo za teh 4-krat več ljudi, ko so. Pa skozi govorimo, v zdravstvu nam falijo, v šolstvu nam falijo. Se pravi, imamo nekje ljudi zaposlene, ki jih plačujemo, pa se vprašamo, zakaj. Gospod Ivanc, ni samo ta davek. Ne? Kar je bilo zanimivo v zadnjih tednih, predsednik vlade se mi zdi, je v parlamentu prvič povedal, ne, da je šlo za uzakonitev obveznega zdravstvenega prispevka. Recimo, prej so govorili, da ga samo ukinjajo, zdaj pa je bilo jasno povedano, preoblikoval se, ampak v obveznega. Ne? Drži. To je pač eno izmed breme, ki je tudi povečalo razliko med neto plačo in pa stroškom dela, kot je prej gospod Aleksandar omenil. Prispevek za dolgotrajno oskrbo bo to razliko dodatno vse to sešteva povečal. Tako. In kot so podatki OECD pokazali, taxing wages, obdavčitev obremenitev dela, so pokazali, da za samsko osebo v Sloveniji seveda se je ta prispevna stopnja dvignila za več kot 2 odstotni točki, kar zveni zelo malo za povprečnega človeka. V praksi pa glede na druge države v zgodovini zadnjih 10 let je to en izmed najvišjih dvigov. Ne? Tako da dejansko se potem to pozna, se pravi, v temu, da določena delovna mesta izgubljamo, ki bi sicer bila. Tudi vidimo, v turizmu smo manj konkurenčni, glede na to, da je realni izvoz turističnih storitev v prvem četrtletju upadel.
kar je tudi samo po sebi povedno in tukaj se pravi, te mednarodno konkurenčne panoge čutijo to, medtem ko, bodimo iskreni, sektor država tega ne čuti, namreč ni toliko na trgu, oziroma ni na trgu. Namreč plače v sektorju država so bile v prvem četrtletju višje približno 12%. Oni se dogovorijo za plače, kakve bo imeli. V zasebnem sektorju pa recimo samo za 5%, tako da tudi ta razlika v rasti plač enega in drugega sektorja vpliva seveda tudi na to, da je zasebni sektor še bolj nekako pod pritiskom dviga plač, pa že zdaj vemo, da je povprečna plača v sektorju država višja. Seveda, posledično je to zaradi tega, ker je višja zahtevana izobrazba v sektorju država. Vsi pa vemo, da tudi sama višja izobrazba ti ne da tudi nujno dovolj stimulacije, da si enako oziroma močno produktiven. Ne? In tukaj je glavni problem v sektorju države, kako nekako povečati motivacijo zaposlenih, kajti kot jaz vem, oni imajo variabilno nagrajevanje. Ampak to nagrajevanje žal je zelo majhen delež in tudi običajno večina zaposlenih dobi tisto najvišjo oceno. In to ni tisti signal, kot ga običajno zasebni sektor zna dati, ker zna pokazati recimo svojim zaposlenim, kdo res veliko dela, kdo veliko prispeva in kdo ne. Kar je meni zanimivo, mislim, da je bilo ocenjeno, da je država zaradi uzakonitve tega obveznega zdravstvenega prispevka rezervirala okrog 270 milijonov v državnem proračunu. Zdaj pa neke ocene prihajajo, magister Ivan Simič je o tem pisal na svojem blogu, da bi lahko ta strošek na koncu minus nastal okrog 500 milijonov. Kdo bo to plačal? Torej, če jaz prav razumem, tukaj mislim, da se gre za neko potencialno breme na nivoju države, ki jo mora plačati verjetno v zavarovalnem sektorju odškodnino. Ja, vemo, da glede tega smo imeli v Sloveniji relativno slabe izkušnje in odvisno, kako bo sodišče odločilo, ampak je to neka nevarnost za potencialne javne finance oziroma škoda za državo, ki bo iz tega naslova nastala. Plačamo davkoplačevalci. Ampak kot je gospod Aleksander povedal, na koncu ključna zadeva je, mi dva nimamo problema, če večamo sektor država, ampak imamo dejansko potem na koncu več količine storitev, ki jih želimo doseči za naše ljudi, ali imamo bolj zdrave ljudi, ali imamo več ljudi, ki se ukvarjajo z našimi starejšimi ljudmi. To je verjetno tisti cilj, ki bi se hotel ga dati. Ni dovolj samo več denarja v sektor država. Dejansko si moramo KPI na nivoju števila storitev, pa kakovosti teh storitev nekako opredeliti. In na tem delu jaz recimo dajem malo očitke tistim zagovornikom večje vloge države. Ne. Te KPI niso pravilno definirani. Ne. Lahko še kaj povemo o novem nepremičninskem davku, ki se obeta, davku na premoženje, pravzaprav nič ni še s tem. Nekateri imajo svoje rešitve. Kolikor jaz vem, bom rekel, je ta stvar zadržana. Ja. Bom rekel, jaz sem bil 3 tedne nazaj, mogoče en mesec nazaj na konferenci računovodij. Tam smo imeli tudi eno okroglo mizo na temo davkov. Zraven je bila tudi državna sekretarka Božičeva, ki smo zelo hitro dogovorili oziroma ugotovili, da davek na nepremičnine ne bo dosegel tega, kar si oblast želi, se pravi, da bi se sprostile nepremičnine na trg. Jaz sem tam ponudil drugačno rešitev na to temo, ki je bila pol tudi, bom rekel, toplo sprejeta. Jaz sem pač razložil, da dokler se ne bo zakonodaja uredila, da bojo najemodajalci zaščiteni, se pravi tisti, ki bojo dali stanovanje legalno najem plačali davke, bi jih država morala zaščititi. Trenutno je zaščita najemodajalcev nična, praktično se mora sam boriti na sodišču. Govorite v odnosu do nekega neplačnika. Tako, ker namreč težava je v tem, da po naši zakonodaji je lastnik nepremičnine dolžen plačevati tudi stroške, če jih najemnik ne plačuje. Ti pa najemnika ne moreš izseliti, če ima mladoletno osebo. Tako da tukaj imamo mi eno tako čudno situacijo in tukaj je bilo tudi dogovorjeno, zato je tudi pol v petek, to je bilo v sredo, zdaj točen datum, ne vem, da grem nazaj pogledati, v petek je potem minister Boštjančič najavil, da se davek na nepremičnine za letos premika v neznano kdaj, ampak da so že v stiku z ministrstvom za pravosodje in da bodo najprej probali ta del rešiti, ker je to dejansko edina rešitev, da se bo nepremičnine sprostile na trg. Potem se niti ne moremo čuditi, zakaj najemodajalci raje oddajo sobe turistom. Ne? Tudi to zdaj omejujemo. Mislim, jaz bom tako rekel, turist ti ne more v 2 dneh razbiti stanovanje, kot je lahko nekdo, ki ti to namesto. Ponavadi, če pride v Slovenijo, ima denar, ne bo plačal vse. Pa želi imeti fajno izkušnjo, ne želi imeti nekega kregarja po vse te stvari. Tako da tukaj, bom rekel, kar se tiče davka na nepremičnine, zaenkrat, vsaj po mojem vedenju, letos ne. Poglejte, spoštovana gosta, vse ta izjava je bila morda, tako novinarji ocenjujejo, najbolj bizarna, ki jo je premier izrekel v teh 3 letih mandata. Zdaj govorimo o davku na davek.
ampak nekdo to mora plačati, ne? In potem ta poziv, bizaren poziv podjetnikom, da če jim pa kaj ne paše, ne, pa naj se preselijo svoj sedež na Hrvaško. Je bila to neodgovorna izjava, kako ste jo vi videli? Oba, ja. Jaz bi tako rekel, ne, bom rekel, ko to slišiš, bom rekel, moraš dvakrat pa trikrat poslušati, ker ne može verjeti, da predsednik vlade sploh izreče tako stvar. Namreč to pomeni, da ne razume osnovnega mehanizma plačevanja davkov. Ker tudi je rekel predsednik vlade, da pač povzamo šoferje, ki bodo pač plačeni na Hrvaškem, pa naj tukaj upravljajo storitve po te stvari. Ja, sam davke bo tam plačal. Storitev, se pravi zdravstvo, pa šolstvo pa tu koristo. Se pravi, tukaj pomeni, da naš predsednik vlade osnovnih mehanizmov plačevanja davkov, po čemu so davki namenjeni, enostavno ne razume. Ne vem, a se mu je to zareklo, pa to je rekel nehote, ker če je to rekel res namensko, pa res z vso suverenostjo, pol imamo resen problem, ki ga bomo morali resno reševati. Ne. Namreč, ko gre to delovno mesto v tujino, je to delovno mesto v tujini, konc zgodbe. Tudi tisti, bom rekel, mogoče razmišljal o tem, da bojo tako kot recimo nekateri Slovenci, ki delajo v Avstriji, morajo v Sloveniji dohodnino doplačevati, ker imamo pač mi drugačne lestvice. Ampak on še zmeri večino davka tam plača, ne pri nas. In mi moramo videti na mesta v Sloveniji in v Sloveniji moramo davke plačevati. In davke moramo plačevati vsi. Imamo pa ta trenutek v Sloveniji, jaz bi rekel, večji problem, da nismo vsi enako obremenjeni z davki. Pa so to normirance pa te stvari. To izjavo, ki jo je dal predsednik vlade, je par dni kasneje še minister za finance Boštjančič dopolnil. Poslal v Bosno. Ne? Tako, ne? Tako da tukaj imaš občutek, kot da ne živijo v tej Sloveniji, oziroma ne razumejo, zakaj so sploh davki. Ker dejansko bom rekel, če nekdo dela v tujini, ne bomo mi tega davka videli. Ampak ti ljudje pa živijo tukaj, kar pomeni, da bojo tukaj pa koristili vse ostale. Se pravi, bo ta gap med temi, ki plačujemo davke, pa med tistimi, ki koristijo storitve iz teh javnih servisov, samo se še povečal. Ampak verjetno kakšnega eksodusa vsaj zaenkrat še ne moramo pričakovati, ne, podjetnikov na sosednjo Hrvaško. Jaz moram tukaj le kar povedati svoje razmišljanje. Jaz sem dejansko že 14 dni čakam na podatke sa strani hrvaškega zavoda, oziroma njihovega zavoda za zdravstveno zavarovanje, kajti tudi oni zelo verjetno morajo imeti po zakonodaji, kot je verjetno usklajena z evropsko, podatke, koliko je število slovenskih davčnih rezidentov, ki so tam zaposleni pri podjetjih na Hrvaškem. In seveda, kot je gospod Aleksandar jasno povedal, te prispevki so v tem primeru plačeni v hrvaške blagajne. Razlika med dohodninama se pa plača, vkolikor so te Slovenci tudi ohranili svoje davčno rezidentstvo. Ampak v vsakem primeru izgubimo prispevke in hkrati je en večji del dohodnine, ki je pač plačan v proračun Republike Hrvaške. Tako da te podatki zelo verjetno jih bomo dobili. Čudi me, da tudi z njihove strani še jih nisem dobil, ampak tudi vkolikor je to malo delovnih mest in so ta zelo močno plačana, je tudi tukaj ena nastala škoda za Slovenijo, kajti teh davkov ne dobimo. Zaradi tega smo mi dejansko tudi vedno izpostavljali to potrebo, da priznamo, da so razlike v plačah prisotne. To priznavajo tudi Avstrijci in Nemci, ki poznajo razvojno kapico in vedo, da pri res visokih plačah pač država sprejme kompromis in reče, poglejte posamezniki, vaši prispevki v zdravstvo in pokojnino so omejeni do neke višine, ker so tudi vaše pravice omejene z vidika zdravstva in pa pokojnin, ker priznavamo, da vkolikor tega ne naredimo, se bojimo, da bodo vaša delovna mesta odšla v tujino. In tukaj v bistvu tega priznanja nekako Slovenija še nekako ni dojela, oziroma te zadeve vide bolj z tega nevarnosti, da bi pač to bila neka velika razlika med ljudmi, da bi s tem povzročili, ampak mislim, da večji izziv dejansko je, da s tem izgubljamo zelo kakovostna delovna mesta v tujini in hkrati kar pozabljamo, da so pogosto tudi te posamezniki odločevalci, kje bo v bistvu podjetje stalo, kako se bo razvijalo. In vkolikor ima to potem negativne učinke tudi na druga števila delovnih mest, ker jih težko cenimo konkretno to opisano dejanje, ampak tukaj je neka posredna nastala škoda, ki je nekako vidimo v izgubljeni gospodarski rasti, ki potem ne nastane pa na Hrvaškem. Zadnjič dal en zelo lep primer, zadnjič dal direktor NLB Brodnjak na eni konferenci, ko je govoril, oziroma ko je bil pač keynote govorec, je rekel, dal je primer UKC-ja, je rekel, zakaj mi želimo, ali pa zakaj mi ne zaposlimo nekoga na UKC-ju, ki bi imel, ne vem, 1 milijon ali pa 2 milijona evrov letne plače, pod pogojem, da bo prihranil na letnem nivoju 10 milijonov. Se pravi, da bi država dejansko od tega imela korist. Enostavno mu dajo kot pogoj, če boš prišparil 10 milijonov, je tvoja plača recimo 1 milijon ali pa 2 milijona. Ne? Zakaj imamo rajš, ne vem, menedžerje za 10 jurjev bruto plačo,
pa trošijo, pa samo rečejo, zdaj imamo pa spet 50 milijonov, pa spet imamo 100 milijonov zgube. Ne? In tukaj ta percepcija, da dobro plačena mesta pri nas so nezaželena, ta percepcija je škodljiva. Dejstvo je, da bom rekel, ne samo da bolje plačen, se pravi, tisto, ko je bolj brihten ali pa tisto, ko prinese večjo dodano vrednost, mora biti bolj nagrajen. Ne? In tudi, ko govorimo o proizvodnji, niso vsi ljudje enako, kako bi rekel, inovativni. Ne? In dejstvo je, da moramo tiste, ki so dobri, nagraditi. Pri nas je pa to problem, ker ga pol ravno s to kompresijsko politiko davkov pa prispevkov, pa tudi dohodnine, bom rekel, v bistvu ga navzdol porineš. Ne? Ker tudi to, kar je gospod Ivan sprej rekel, ne, okrog kapice. Ne? Pri nas imamo kapico na pravicah. Se pravi, na zdravstvo, na penziji, vse so omejeno zgor, koliko boš lahko dobil. Na plačevanju pa nimamo kapice. Se pravi, govorimo na eni strani, imamo kapice, ne nimamo. Zakaj še bolj tam nimamo? Mi dejansko tako, da ne želimo imeti delovnih mest visoko dodano vrednost. Pa lahko zdaj govorimo, ne vem, bom jaz par multinacionalk naštel. Lidl se je preselil, Coca-Cola se je preselila, Oracle se je preselil, Microsoft zaenkrat še ustraja Slovenija, sem vprašal, kako dolgo še. Verjetno dolgo bo ta direktorica, ker je pač zelo zavedna Slovenka, tukaj drži, ampak verjetno, če bo ona en dan pač končala mandat, bo tudi ta strašla. Se pravi, delovna mesta, kjer so plače 10 jurjev ali več, ta delovna mesta odhajajo v Zagreb. In ne bodo kar tako prišla nazaj. Nikoli več ne bojo prišla nazaj. Zato ne, ker bi pa morali biti pa mi, ne vem, 10 ali pa 15% cenejši, kot Zagreb, da se ni spet splača ta stvar selitev. To pomeni, da tudi mi zdaj, ko vidimo, da stvar odhaja, izenačimo z našimi sosedi, je to premalo. Zamudili smo že ta korak, mi bomo morali zaiti še niže. Ne? In to je isto rek, ne, varčuješ lahko, ko še imaš neki, takrat lahko vlagaš, pa investiraš, pa za neko varčevanje narediš, pa izboljšaš, ne vem, energetsko učinkovitost, karkoli. Ko denarja nimaš več, takrat je stvar prepozno. Še nekaj je Blaž Brodnjak, šef NLB-ja, omenil na tej tiskovni konferenci. Ne? Govora je bilo tudi o obdavčitvi SP-jev, posredno športniki. Sicer okrog 11%, če sem vas prej prav razumel, je SP-jevcev v Sloveniji, med njimi so tudi športniki. Ne? Te direktne obtožbe so bile, da se uničuje slovenski šport. Se res? Mimogrede, 11% je samozaposlenih, SP-jevcev še nekoliko manj, namreč med samozaposlenimi so tudi recimo določeni poklicni statusi, kot so odvetniki, notarji, tudi kulturni delavci, tudi športniki imajo poseben status. In ja, med temi, kot veste, pri športnikih imamo eno majhno število športnikov, ki so izjemno dobro plačani, vemo, kje imajo davčno rezidentstvo in vekolikor bi Slovenija bila tukaj bolj konkurenčna, bi jih lahko privabili, da bi dejansko pri nas bili davčni rezidenti, to pomeni, da bi nam vplačali še vedno zelo veliko dohodnine. Vsaj po koncu kariere, verjetno. Tako, vendar seveda manj, kot če bi bili seveda po aktualnem režimu, ampak razumljivo, jasno, zdaj trenutno ne želijo biti davčni rezidenti Slovenije, tudi vsebinsko gledano so to ljudje, ki potujejo po celem svetu in ne kršijo zakonodaje, da se razumemo, glede davčnega rezidentstva, ki je zelo stroga in jo seveda moramo spoštovati. In država dejansko bi morala enako priznati. Imamo uspešne športnike, seveda priznamo, da so pa tudi javna sredstva tista, ki so pomagala njihov razvoj, ampak hkrati pa sprejemamo te okoliščine, da države med seboj tekmujejo na davkih. A veste, mi na Evropski uniji nimamo enotnih davkov in tudi nobena izmed EU držav, sploh tam, ker so nekoliko nižji davki pri določenih vrstah davkov, ne bo pristala na to, da bi nekatere druge večje države diktirale, kakšen bo nivo davkov. Tukaj imamo neko tekmo in moramo se zavedati, da nekako smo del Evropske unije, imamo seveda skupno valuto, ampak pri davkih imamo pa še vedno v bistvu samostojno igro in tukaj seveda ne moramo delati zadeve v izolaciji. Moramo priznavati, če vidimo, da imamo kje odliv davčne osnove, pa če imamo možnost, da del te davčne osnove privedemo v Slovenijo nazaj, dajmo poskusiti nekaj na tem delu narediti. Zdaj ob 3. obletnici Golobove vlade iz gospodarskih krogov pritožbe, da pogrešajo prepoznanje, da bi bilo gospodarstvo eden od stebrov naše družbe. Lahko rečeva, da se na nek način ne obeta nadaljnja krepitev gospodarstva. Kakšna je vizija, jo vidite te vlade, kar se tiče gospodarstva? Jaz moram tako reči, ta vlada je veliko stvari prisluhnala. Ni pa slišala, še manj pa karkoli od tega uresničila.
Tako da bom rekel, Hočete reči, minister Han je velikokrat prisluhnil? Minister Han je velikokrat prisluhnil, tudi nekatere stvari so, recimo, ko smo zdaj pogovarjali o tem obdavčitvi, bom rekel, notranjih solastnikov oziroma izplačilo dobička zaposlenim, bom rekel, ta zakon je tudi minister Han podprl osebno, ampak je stvar na ministrstvu za finance se ustavila, se pravi pri gospodu Boštjančiču. Tako da že oni znotraj vlade niso čisto enotni, kaj si želijo. Dejstvo pa je, da bom rekel, jaz osebno si od te vlade ne obetam, da bojo kakšne pozitivne spremembe v tej smeri še zdaj nastale. Poleg tega konec koncev drugo leto so volitve, tako da smo zdaj v bistvu že v tem volilnem in tukaj zdaj pričakovati, da bojo izboljšali pogoje za gospodarstvo, če ga zdaj v 3 letih so nam samo zaostrovali, pa samo nova bremena nalagali, pa ta bremena, mogoče smo danes se pogovarjali samo o enem vidiku tega, to so davki pa davčna bremena. Mi smo zdaj v tem času, v teh 3 letih fasali cel kup nekih novih predpisov, od evidence časa, pa mal ja, pa mal ne, pa smo dobili omrežnine, pa mal ja, pa mal ne, pa zdaj drugače pa onak, pa imamo pravico do odklopa. Zdaj imamo cel kup nekih, pa vsaka 2-3 mesece spremenimo neko zadevico na obračunu plač. Ne? In mi imamo, bom rekel, cel kup, se pravi, ne gre samo za to, da imamo davčna bremena večja, ampak imamo tudi dejansko stroške poslovanja večje, višje, ker država od nas zahteva neke spoštovanje, neke pravilne, neke stvari, ki dejansko, bom rekel, zavirajo gospodarsko pobudo, ne da bi jo spodbujale. Ne? In recimo, jaz se absolutno kot delodajalec strinjam, da mora biti zaposleni zaščiteni z zakonom. Absolutno. Ampak dejstvo je, da noben delodajalec nikoli ne bo želel odpustiti dobrega sodelavca. Ja? Vizija gospodarstva, ne, gospod Ivanc, se kot gospodarstvo preveč odzivamo, premalo usmerjamo? Ja, jaz bi tako povedal, no, predvsem, kjer sem moče najbolj razočaran, predvsem glede na to, da nekako gospodarstvo je potem s tistimi zobmi sprejelo začasen dvig stopnje DDPO za 3 odstotne točke za obdobje 5 let. Uveden je bil tudi davek na bilančno vsoto in res bi pričakoval, no, da bo ta dodatno pobran denar bil usmerjen potem v gospodarstvo, dejansko v poplavno obnovo, kot je bilo rečeno. In tukaj dejansko na kratek rok, tisti prvi fazi je bilo sicer narejeno na sanaciji, zdaj pa, ko govorimo dejansko o teh postopkih vezan na umeščanje v prostor, o gradbenih dovoljenjih, na tem delu pa zdaj v bistvu kar vidimo zdaj že dobro leto dni zamud. Namreč gradbeni sektor se nekako krči že dobro leto dni, več kot BDP, ko smo ga prej omenjali, ti se bo 1 četrtletje, ampak gradbeni sektor se že 1 leto nekako krči in glede na napovedi, ki smo jih vsi imeli na podlagi obljub o dodatno pobranih davkih iz naslova poplavne obnove, vidimo, da rezultata tukaj na tem delu v tem kratkem roku še nismo imeli. In upoštevamo še tukaj, da imamo še učinek iz načrta za okrevanje in odpornost, kjer bi enako pričakovali, da bo država povečala investicije, glede na to, da so bila ta sredstva dosti višja projicirana v tem obdobju. Enako smo pričakovali, da zaključek kohezije bo enako vodil do dviga gradbenih del, ampak nič od tega se potem dejansko v teh številkah ni realiziralo. Tako da tukaj bi morali iskati neko rešitev, kaj lahko država tukaj naredi, da nekako stabilizira gradbeni sektor. To je tisto, kar lahko verjetno na kratek rok najbolj vpliva, medtem ko pri davčni politiki smo res dejansko se že veliko pogovarjali, predvsem v tem, da je šlo res bolj kot ne neto gledano v smer obremenjevanja dela, pa tudi seveda v bistvu obdavčitve podjetij. Mimogrede, lani, zanimivo, je neto dobiček gospodarskih družb upadel glede na predhodno leto, kar dejansko nihče ni izpostavil, ker to verjetno ni zanimivo, vedno je bilo izpostavljeno temu, kako so dobički vsako leto višji, lani so bili, poglejte, nižji, pri čemer sta najbolj na padec vplivala tako predelovalne dejavnosti kot energetika, in tudi številne druge sektorji so imeli nekako nižji neto dobiček. In tukaj že dejansko vidimo, da lani dejansko je prišlo potem v bilance tisti impuls energetske krize, ki je pač dejansko pokazal, da je poslovanje šibkejše, kot je bilo to mišljeno pred tem in da gospodarstvo že čuti nekako bolečino novih bremen. To sem vas, gospod Basta, še želel vprašati. Večkrat ste prejeli nagrado že za prispevek k digitalizaciji. Slovenija želi biti digitalna družba, vsaj na papirju, imamo ministrstvo za digitalizacijo, ampak zdi se, da ko opazujemo številna slovenska podjetja, to digitalizacijo zavira papirologija, birokratizacija še vedno. En tak primer, Estonija, izjemno digitalizirana družba, ki je okno v ta svet v Evropski uniji. Kaj so oni naredili drugače kot mi? Šli so korak po korak, mi smo se pa nekako, se mi zdi, kar ustavili, pa se vrtimo v krogu.
ali po okrogih. Mi digitalizacijo, če gledamo na državnem nivoju, uspeli smo nekatere stvari, bom rekel, premakniti, ne vem, bom rekel, certifikat na osebni izkaznici pa tako naprej. Ampak tukaj smo šli kot država predvsem na neke take majhne stvari, ki mogoče ljudem lahko pomenijo neko poenostavitev. Nismo pa recimo, bom rekel, skoraj nič, ali pa zelo smo zamudili, recimo, če govorimo o e-računih business to business, ki še zmeraj niso uzakonjeni in smo ta trenutek zadnja država v Evropski skupnosti, Hrvati še tudi nimajo, ampak Hrvati imajo že zakonodajo sprejeto in začne veljati s 1.1.26. Glede smo mi zdaj že, bom rekel, v juniju 25, ne verjamem, ali pa upam, mogoče se bo posrečno to stvar do konca leta sprejeti. Ampak to pomeni, da bomo kot zadnja država uvedli e-račune v business to business svetu. To je pa v bistvu osnova digitalizacije poslovanja med podjetji. In tukaj država, bom rekel, besedno zelo to podpira, z dejanji, bom rekel, pa malce manj. Zdaj, fama je, da lahko praktično nadaljavo odpreš podjetje že v Estoniji. V Sloveniji sigurno ne. V Sloveniji sigurno ne, ker vsaj enkrat vmes, a greš na vem točko, ali pa greš na iPes in če greš na iPes, potem morate doživeti te bolečine, pa te videli, kako to izgleda. Ja. Kakšen je vaš pogled na našo digitalizacijo, gospod Ivanc? Nimam tako močnega mnenja, konkretno verjetno naš direktor združenja ima malo močnejšega, ampak ja, mislim, da so potenciali v sektorju država precej večji, kot jih dejansko mogoče izkazuje. Je pa se pravi tudi problem na nivoju posameznih odločevalcev znotraj sektorja države. Včasih mora kdaj kdo prevzeti neko odgovornost za neko odločitev in tukaj res dejansko vidimo, da žal te odgovornosti je dosti manj kot v zasebnem sektorju. Nihče ne želi prevzeti. Jaz bi mogoče tukaj nadaljeval okrog e-računov, zdaj sem član tega e-foruma, pa tudi Združenja za informatiko in telekomunikacijo pri Gospodarski zbornici. Država je poskrbela za, bom rekel, business to government. Se pravi, v javnem sektorju moramo danes pošiljati e-račune. In jaz sem takrat računal, ok, super, to smo zdaj vsi osvojili, se pravi, vsi morajo izdajati e-račune, potem zdaj naslednji korak, da bomo imeli business to business. Od tega zdaj mislim, da že 6 let. V tem času nismo uspeli tega v business to business spraviti. Država je za sebe poskrbela, za gospodarstvo ni. Tukaj je mogoče bolj ta percepcija, ne? Vsaj z mojega stališča. Digitalizacija je v bistvu, če malo pogledamo kot industrija 4.0. In zdaj, ko govorimo o AI-ju, ki bo 5.0, ali pa ki je 5.0, dokler ne bo imel vseh procesov zdigitaliziranih, pa dokler se ne bo dalo vsega poslovanja digitalno upravljati, tako dolgo, bom rekel, bo digitalizacija bolj sanje kot pa realnost. Smo že skoraj pri koncu pogovora. Startupi tudi niso v Sloveniji najbolj zaželen način začetka. Zakaj ne? Res je, tukaj bi jaz rekel, ni to problem po mojem pri mladih. Mislim, da imamo dosti bolj radovedne mlade, kot smo jih imeli. Tukaj jih pač poskušamo spodbuditi na različne načine. Bolj je recimo problem tudi na področju davčne zakonodaje, namreč ti mladi pogosto za zagon svojega podjetja seveda morajo vložiti zelo veliko svojega časa in pogosto so to kolegi ali pa kolegice in seveda v tem primeru je nekako logično, da lahko oziroma da več časa boš nekako vložil v to in pojasnil potem prihodnjo uspešnost podjetja, vkolikor boš imel tudi lastniški delež v tem. In tukaj je dejansko ta davčna zakonodaja žal ni toliko naklonjena ustanavljanju novih podjetij in pa nekako delitvi lastništva med zaposlene. In posledično to dejansko pomeni, da imamo tudi iz tega razloga mogoče manj motivirane, manj zagnane ekipe, kot bi jih imeli, vkolikor bila davčna obravnava konkretno teh lastniških deležev oziroma dejansko potem tudi prodaja lastniških deležev drugačna, kot je sedaj. Tako da na tem delu smo mi na Gospodarski zbornici usklajevali tudi z socialnimi partnerji znotraj Ministrstva za gospodarstvo zakon o udeležbi delavcev pri dobičku. Namreč ta zakon že imamo, trenutno ga uporablja približno 15 podjetij v Sloveniji, kar je zelo nekako kompliciran administrativno, hkrati pa dejansko ni davčno ugodno nekako percipiran. In z tega vidika smo predlagali, katere so te rešitve, po domače povedano, predlagali smo, da ko v bistvu podjetje dodeli opcijo nekako posamezniku in se konvertira ta opcija v lastniški delež, da se takrat seveda ne plačajo prispevki, da to ni dohodek od dela, ampak je to dejansko lastniški delež in pa tudi, ko posameznik bi nekako prodal ta delež, da bi se to obdavčil kot kapitalski dobiček, torej razliko med tisto ceno ob nabavi in pa prodajno. In tukaj konkretno žal nam niso prisluhnili, da bi zadevo naredili tako davčno ugodno,
da bi imeli še dosti več teh mladih timov, ki bi še več poskušali, kajti nič pa ne spremeni dejstva, kot je to veljalo za tujino, da je zelo majhen del teh startupov uspešnih, ampak tudi tisti, ki niso uspešni, verjemite mi, te posamezniki se potem kasneje v družbi precej dobro znajdejo, ker dobijo zelo veliko koristnih kompetenc, ki se jih naučijo. Tako da ta zadeva je za družbo koristna. Ja. A je mogoče tudi problem v sami naši mentaliteti, ne? Nekaj rek velja v Ameriki, ne? Ko si zares uspešen, tisti, ki so zares uspeli, so predtem 3 ali 4 propadli. Jaz bi rekel, zdaj pri startupih to sigurno ni to ta problem. Bom rekel, Slovenci smo hrabri, smo brihtni, smo, bom rekel, vedoželjni, spretni. Dejstvo je, da bom rekel, startupi, bom rekel, pol iščejo reš tujino, ker je davčno ugodnejša, ker lažje to stvar rešijo ali pa imajo tudi manj administrativnih problemov. Tudi zaradi tega, ker pač ni toliko velike startup scene, tudi ni, bom rekel, tega semenskega kapitala toliko na razpolago, tako to je, bom rekel, cela kolobocija se z tega vleče. In tako kot je rekel gospod Ivanc, res je, veliko teh startupov ne zraste v neko uspešno podjetje. Dejstvo pa je, da ti mladi probajo nekaj, kar drugače v normalnem gospodarstvu nikoli ne bi doživeli, pa nikoli ne probali. Tako da te izkušnje, ki jih naberejo, so pa na dolgo progo, bom rekel, vrednost, ki je lahko ta država vnovči kot neko dodano vrednost na više plačnih dodanih delovnih mestih. Za konec kratko vprašanje za oba, ne? Če bi imela možnost svetovati predsedniku vlade, če se boste še kaj srečali v tem zadnjem letu, en ukrep, ki bi izboljšal poslovno okolje, pa bi mu ga priporočila, vsaj enega, tistega, ki bi najbolj učinkoval. Kaj bi si ta hip najbolj želeli? Jaz se bojim, da nisem eden. Kako? Jaz se bojim, da nisem eden, zaradi tega, ker zdaj na toliko... Jaz mogoče z druge strani bom mogoče prav povedati, pa bomo pol mogoče iz tega odgovor dobili. Problem naše trenutne vlade je v tem, da delajo popravke na zakonodajo. Ne s tem pravi, da delajo flajšter na flajšter. In zdaj smo že tako skomplicirali določene predpise ali pa določene stvari, da že na koncu že eksperti, ko so, ne vem, če govorimo o plačah, ti si izjemen, pa takle, onakle, vse to, bom rekel, vsekakor moramo, nujno je, da je poenostavimo poslovanje. Ta trenutek, ne vem, obračun plač. Zakaj mora delodajalec plačevati ta prispevek, pa prispevek, dajmo to furso, tolikle, ne vem, procent prispevka je tolikle na plačo, tale imate se pa vi to razdelite. Ker tako, bom rekel, stvar gre pa tako na ujpove podpartije. In to bi bilo cenej, bom rekel, cenej stališča tega, da ne plačujemo tukaj bančni proviziji, pa to je larifari, ali pa ne pomeni toliko, predvsem pa cenej, tole je tvoja bruto plača, ko sem rekel, to tvoje delovno mesto stane tolikle, od tega je toliko bilo odvedenega državi, tole si dobil ti na račun in to je to, in konec zgodbe. Zdaj imamo pa tukaj mal gor, pa mal dol, imamo, ne vem, predpise, ko so do 25 stari, imamo tam popust, ne vem, €6 nek take na mesec, dela s tem, da to nekdo vodi, pa to poknjiži, je pa bistveno več. No, tako da poenostaviti treba stvari, no. Ja, jaz sem imel ta privilegij, da sem izkoristil teh par minut za razmislek, kateri bi bil en ukrep, namreč to je zelo težko. En ukrep, če bi že bil, ker jaz mislim, da bi bil dober, ker bi zelo verjetno ostal tudi za prihodnje vlade, bi bil, da bi res na področju gradbenih dovoljenj ali pa na upravnih dovoljenj res pohitrili postopke, da bi dejansko dosegli čisto na operativni ravni hitrejše postopke, s tem bi imeli vsi korist kot družba na dolgi rok, in država, in posamezniki, in podjetja, tako da na kratek rok bi se to tudi najverjetneje poznali, da bi na gradbeništvu imeli nekaj preobrata. To je tisto, kar bi jaz na kratek rok res predlagal, če bi bil res en ukrep. Je pa zelo res nehvaležno potem, ker razmišljam tudi o ostalih ukrepih, ampak če bi res na en ukrep bi bil ta. Gospod Bastelj, gospod Ivanc, hvala, ker sta vajino znanje delila z nami in hvala za obisk na Domovini. Hvala za vabilo. Hvala. Vam pa, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Vidimo se prihodnji teden.